aktivnosti, kot so potekala v prejšnjih letih. Podnebno. Bolj Zahodni Balkan, pa Huseina, pa tako naprej, je tožilec, ki je obsodil Sadama Huseina, rekel, slovenski primer je odličen, je racionalen, ni emocionalen, ni nacionalističen, tako da po teh referencah nismo, recimo, jaz se strinjam z Mitjo, nismo prišli predaleč, smo pa na dobri strokovni osnovi. Se pravi, kultura, ki naj valorizira ene določene stvari, se bo ravno v Mariboru lahko pokazala. Leto kulture 2012. A bo Maribor sposoben se s to dediščino morilsko, ki jo ima, soočiti ali ne? Naslednje vprašanje, ki je nesrečno Pohorje. Tukaj je Martin Kostrevc, ki je kot človek s kolegi gor naredil največ, da smo tisto odkrili, sondirali, nekaj prekopali. Ali prekopavati ali ne prekopavati. Politika komisije zaenkrat je en del slovenske žrtve obvezno, kjer je možno identifikacija prekopavati, tudi identificirati urbane, kjer je v urbanih naseljih prekopati. Ostalo čakati na države dogovornice. Glede, to so vse kategorije, ki sodijo v normalne človeške postopke. Se pravi, komisija ponuja ne samo štetje, ne samo lokacije, ne samo, ampak predvsem to, kar jaz mislim, da vsi tukaj poskušamo, spremembo odnosa. Spremembo odnosa do zločina, spremembo odnosa do žrtev in spremembo do svojcev. Skratka, rasizem, ki je obvladoval Slovenijo, naj propade. Propada, to vam zagotavljam, ker jaz moram reči, če noben od zločincev ni bil obsojen. Jaz vam kot star človek, ki sem velik delal z slavnimi revolucionarji našimi, kako so ti ljudje včasih se hvalili, pa kako se zdaj skrivajo, ko kriminalisti potrkajo na vrata. To je zadost. Policija opravlja tisto delo, ki ga mora. Če je včasih ščitila zločince, jih zdaj preganja. Tukaj vse so to koraki normalnosti. Da bi vam pa zdaj spet, tako kot Mitja, ne more govoriti o številkah, o teh, kaj še bo, kaj ne bo, ampak standardi, do katerih lahko kulturo dosežemo, so tukaj jasni. In naša primerjava, na primer izrazito odlična, če se zdaj po svetu postopamo, je Španija. Španija koplje svoje mrtve od leta 2000. Prej je bil pakt molka, noben se ni v to vtikal, ker so hoteli zaščititi demokracijo. Da ne bi ali pobesneli levičarji, ali pa pobesneli frankisti, spet začeli z državljansko vojno. Strasti v Španiji so neizmerno bolj pobesnele. Jaz sem bil en teden tam ravno, ko je sodnik Garson razglasil ugrabitev Lorke kot ugrabitev, skratka, ko bi najdel skelet, je to ugrabitev in je Franko zločinec. In je kar poslal policijo na matični urad, da najde Franka. To je bil tak džumbus po Španiji. Mi smo čist premirni, ti naše napetosti so nedolžne. Mi moramo po svetu pogledati, poglejte, spomenik umorjenim judom v Berlinu so gradili 20 let. Ne vem, koliko razpisov, ne vem, koliko prepirov, ne vem, koliko konceptov. Ko so postavili spomenik omenjenim judom, so postavili spomenik tem behinderte, prizadetim, se pravi tem žrtvam eutanazije. Ko so postavili tega, so postavili spomenik homoseksualcem. Še zmerom se pa prepirajo okrog spomenika dezerterju. V Sloveniji, kot je Mitja omenil, je na začetku se začel ta spomenik neznanemu Janaku. Ta je zdaj zakonsko določen. In ena razmeroma diskretna komisija, spomenko Hribar, gospodom Potrčem, Žnidaršičem in podobno, pa tem podžupanom, ljubljanskim arhitektom Koželom in tako naprej, je razmeroma anonimno določila ta južni trg v Ljubljani, to se pravi na kongresnem trgu, tam, kjer so zdaj državne garaže. To pomeni, da smo mi nesposobni probleme artikulirati in se živahno prepirati. Prepiranje je veliki luksus demokracije. S prepirom, zaostritvijo konflikta, izbrušenjem stališča, vstopiš v javnost in sprovociraš rešitev problema. Tukaj bi bil največji uvoz iz Evrope v Slovenijo, če bi se tega naučil. Verjamem pa, da bodo projekti, ki se bodo te zgodovine lotevali, zahtevali tudi evropsko financiranje in da bomo lahko na te projekte Slovenci več kot upravičeno kandidirali, ker takega masakra po drugi svetovni vojni pač Evropa nima. Jaz zmerom povem, tukaj imamo vsaj 10 srebrenic. Tako da jaz bi rekel, da Slovenija na en način lahko svojo
svojo odgovornost jo vpliva pozitivno zelo na Balkan, vpliva tudi na ostale, predvsem sovjetske satelite, in se pa uči, uči se pa predvsem v Nemčiji. Ko sem bil maja na en teden na obisku na povabilo zunanjega ministrstva v Nemčiji, a veste, če je zločin kapilaren, če je zadnji Nemc Juda preganal, more biti tudi resnica povsod položena v, do kapilar. In mi smo imeli kapilaren zločin, sosedje so sosede preganali, brat brata, in more tudi resnica v tem zločinu prideti do sleherne vasi in tukaj nas počaka še izredno dolga pot. To pa je seveda tudi izjemno vprašanje za cerkev kot moralno nosilko enega razvoja, a ne? Ki jaz mislim, da tukaj preko te eksegetske sprave bo mogla lahko več narediti tudi praktično. A ne? To jaz mislim, da, ampak to so vse izzivi, ki pa mogoče se dajo primerjati končno tudi ta angliški, katoliški ali pa evangeličanski, ta roka sprave iz Anglije, a ne, jaz mislim, da je izjemno dragocena, da tudi to duhovno, duhovne dimenzije spravnega procesa razvijemo. Skratka, jaz sem tukaj, verjamem, da bo še zanimivo. Gospod Medina, vi imate še veliko materijala za kakšen nov dokumentar. So recimo osebe, ki so vas kaj povedale, še pripravljene sodelovati na ta način, ali je ta zgodba tudi pri vas bolj najzaključena? Ni zaključena, res, da pa v teh osebah, ki ste bili neke velike pripravljenosti, da bi o teh stvari govorili. Se še najdejo določeni indici sedaj, moram reči, ena od prioritet, ki imam sedaj vendarle več časa in sem se vrnil v ministrstvo, pogotovo tudi raziskava tega področja in imam nekaj v mislih. Bi pa tako vendarle vredno v koncu rekel, da je raziskovanje povojnih grobišč, urejevanje povojnih grobišč trka na vrata tudi neki redefinicije ali kot do bistveni dopolnitvi slovenske zgodovine, ki pa se jo del slovenske, kako bi pomeril, kaj vidite, izredno otepa, ker morate vedeti, da ravno na tej revolucionarni dobi, ki se začne že med drugo svetovno vojno, se nadaljuje po drugi svetovni vojni do, ne vem, skoraj do 80-ih let, temelji tudi lastnina sedanjih novodobnih kapitalistov, bodi si direktno prek krvnega nasledstva ali pa v moralnem smislu. In zaradi tega je ta dediščina tako zelo branjena, ne, prav neverjetno branjena in tukaj imamo en zanimiv rok neke slovenske tranzicijske levice, ki je seveda kapitalsko sedaj močno okrepljena in pa hkrati deklarirane pripadnosti levici in partizanstvu, s katerim ni bilo seveda nič narobe, zločin je bilo pa seveda vse narobe. In tudi zaradi tega se resnija je bila slovensko ozemlje bilo med vojno soočeno z neverjetnim nasiljem, ki mu skoraj ni para v srednji Evropi. Mi smo izgubili okrog 6,3–6,5% prebivalcev. Če primerjamo z neko okupatorsko Italijo, mislim, da je pod 1%, da je 0,9%. Okupatorsko Italijo, ki je pošiljala svoje vojake od Afrike do Grčije in celo Rusije in Francije, ne? Ali pa recimo Francija, tudi na kateri je potekala druga fronta, Normandija, seveda Francija se je aktivno borila in tudi izgubila vojno proti Nemčiji ob napadu. Francija ima okrog 0,8% izgubljenih državljanov med drugo svetovno vojno. Slovenija pa 4,3 in pa tudi tu se odpirajo bistvene vprašanja o tem, kaj se je med drugo svetovno vojno dogajalo, zakaj tolikšne žrtve. Recimo samo dejstvo, da je bilo pobitih več neoboroženih civilnih oseb in vojnih ujetnikov med vojno, kot pa sovražnikovih vojakov, Slovencev, ne, kot pa sovražnikovih vojakov, kaže na izredno kompleksno naravo državljanske vojne, ki bo postavila, ko se jo bo zgodovina do konca obdelala, dejansko postavila na glavo interpretacijo zgodovine, kot so jo bili nekateri tovariši vajeni. Kot smo še na nek način bolj manj vajeni vse v današnji dni, ne? Na nek način. Gospod Terenc, da še možda vi, ki imate pač pregled nad evidentiranimi grobišči, rečemo kako besedo, koliko pa je tistih grobišč evidentiranih, ki jih je pa druga stran zagrešila? Ali je od tistih še kakšno neevidentirano? No, sigurno, verjetno je kakšno grobišče, ki ni znano, ampak, poglejte,
vse skozi po koncu vojne so bila ta grobišča z druge strani, jim je bilo omogočeno torej postavljanje spomenikov, urejanje kostnic, ponitev javni spomin, čast, slava in tako naprej. Tudi tam nekje v sredi 50-ih let je potekalo veliko organizirano prekopavanje iz lokacij, iz gozdov na mestna vaška pokopališča in kostnice, tako da, torej, da so bili bližje ljudem. Tako da tukaj je slovenska država glede grobov na drugi strani storila v preteklih desetletjih ogromno. Naj samo povem, da je okrog 2800 tovrstnih grobov iz druge svetovne vojne, ki jih so evidentirana že pri ministrstvu za delo. Torej, ta grobišča je evidenca potekala že v pred časom, torej so pred zbrani vsi podatki, podatke žrtve, popisane vse grobnice, kostnice, posamezni grobovi, seveda pomankalo so pa ta grobišča, ki po odloku zveznega ministra za notranje zadeve iz 18. maja 45. leta niso smeli obstajati. In ta odlok zveznih ministrstv, ki ga je potem seveda vsak federalni minister za sebe prilagodil v svoji federalni republiki, je potem, žali Bog, trajal zakonov v kopališki ljubrevi dejavnosti vse do spravne slovesnosti 90. leta. Če se spomnim, na prvi sej komisije za reševanje vprašanja kritik grobišč, se je razpravljalo o spravni slovesnosti, ko smo upozorili, da še vedno obstaja ta člen odloka, da ga je potrebno zaradi pravno-formalne zadeve, če hoče spravna slovesnost potekati, da ga je treba ukiniti. Dejansko so ga potem pred spravno slovesnostjo na hitro ukinili. Torej, je v tej zakonodaji obveljalo vse teh 50, 60, 60 let pravica za ene in pa izbrisanje spomina za druge. In naša dolžnost je seveda, da se ta izbris iz javnega spomina vrnemo nazaj. Zato nasprotujem tem izjavam, zakaj se ukvarjamo z preteklostjo. Poglejte, ko se odkrije neko arheološko najdišče, je v znanstveni literaturi, v medijih, o tem polno govore, nihče ne govori, zakaj se pa ukvarjate z preteklostjo. Ako pa najdemo neko, ali potrdimo neko grobišče z tisoči in tisoči žrtvami, potem pa smo tisti, ki hočemo prevrednotiti zgodovino in zastrupljamo mladine. Tega ne sprejemam. To normalno civilizacijski človek ne sme sprejeti. Torej, mi moramo poznati svojo zgodovino, predvsem pa moramo ta civilizacijski dolg do mrtvih končno enkrat urediti. Ko govorimo o tej grobi... Ko govorimo o tej grobovi iz druge strani, ne, tu mislim, da moramo tudi postaviti to razliko. Eno so recimo žrtve bile, se pravi, nacistov, fašistov in tako naprej naših državljanov, drugo pa je tisto, kaj bi eventualno lahko pripisali, se pravi, domobranski vojski ali pa tistim enotam, ki so se borile proti komunistični revoluciji. Zdaj, zadnji čas, ne, vedno ob prazniku vseh svetih, je aktualen urb, ne, ko v našem državljanskem spominu in pa naš običajnih državljanov praktično neke druge lokacije v tej državi ni, za katero bi veljalo, da so tam domobranski vojaki pobili nesojene vojake iz nasprotne formacije. Ali obstaja še kak tak urb? Gotovo je teh spominskih krajev, ki bi jih lahko ena ali druga stran se z njimi identificirala in nasprotovala drugi veliko, ampak jaz mislim, da bomo Slovenci na poti k spravi tej besedi, ki je dosti krat bila zlorabljena, takrat, ko bomo prvič lahko z nekdanjimi izvajalci pobojov skupaj hodili po terenu in nam jih bodo pokazali, kje so in si s tem olajšali dušo, če bo do tega kdaj prišlo, ko bomo skupaj z, lahko kar rečem, bolčovsko organizacijo poskušali najti te lokacije, če njihovi člani za to vedo.